Stavka policistov, ki tudi z mano takrat niso podpisali tistega dogovora 22. decembra, pa so prišli čez en teden ravno te prostore in smo podpisali en drugačen dogovor. Začel se je tako, da so rekli, mi pa to ne sprememo, interventni zakon, mi ga bomo zrušili, ne, če ne bomo dobili več. Pa se rekel, ne morete dobiti več, ker se potem tudi jaz nekredibilen v celi sobi. In potem smo se dogovorili samo eno točko, da v primeru, da bom sedel na Gregorčevi do mesecu dni, potem, ko se tam usedem, jih povabim na razgovor, da poiščemo rešitve. Tudi oni se zavedajo, da plača, ki je dobi policist neto 700 evrov, ko dela na cesti, je nesorazmerna s tistimi potnimi stroški, ki dobi 1800 evrov. In tam so tudi rešitve, ki ne bi povečali nič več zneska, ampak bi omogočili samo to, ne, da bi bili skozi plače nagrajeni, ne pa skozi potne stroške. In njihova stavka, jaz sem povedal, ne, da jih razumem, ampak da stavka neupravičena, po moje tudi ta zahteva za referendum ima en jasen cilj. Ne. Postopek se bo zavlekel, 35 dni morajo dobiti, če ne bo dogovora, regres bo izplačen. Ampak če bo se vse skup seštel, ne, te ukrepe, jaz trdim, ne, da bo primanjkljaj večji, kot je bil lani. Ker enostavno, ne, če imaš neko zakonsko pogodbo, če nekaj zakon določa, ti ne moreš prekiniti od danes na jutri. Mi se lahko pogovarjamo za leto 2013, 2014, 2015, pa nastavimo skupno z ostalimi partnerji, ki je bo razumel. Vsi vemo, da je kriza, ne? Ampak taki oštri rezi prinašajo nehude posledice po celi Evropi. Tudi zelo zanimivo je, vse, kar sem pripravljal s kolegi, ko so šli na volitve v tistih sedmih tednih, je bilo zelo jasno iz prakse preneseno. Mi smo edine stranke, smo predlagali udeležbo zaposlenih v dobičku. Iz prakse, ker vem, kaj pomeni motivacija. Ampak zdaj v zadnji mladini sem bral profesor Štiglica, ne, ki na svojem nivoju Nobelovega nagrajenca potrdi, da nobena država, ki boleha, ne uspe se rešiti s tem, da reže socialne transferje, plače, pokojnine. In če bi šli vi preračunati teh osnovno odrezanih odhodkov, ne, ali pa prejemkov posameznih socialnih skupin, polovico tega lahko takoj stran vržete, ker bo toliko manj v proračunu skozi DDV, skozi prispevke vse in skozi nižjo potrošnjo. Najmanj polovico lahko stran vržete efekt. Ker ta proračun prihodnosti bo še toliko nižja.